Živimo zdravo. Ob dnevu žena si marsikatera vzame nekaj časa zase. Pa bi bilo prav, da to stori večkrat in tako se stopi z poti, ki vodi do izgorelosti. Meni Alenka Kaštrun, avtorica lastnih antistresnih programov in načinov sproščanja, certificirana za RPT tehniko ter vaditeljica različnih vrst meditacij, po izobrazbi univerzitetna diplomirana pravnica. Izgorelost je, jaz opažam pri ženskah, večji problem kot pri moških, ker ženske se precej bolj razdajajo, družina in služba in vse skupaj. Pa tudi nivo njihove energije je nasplošno tako po biologiji mečken slabši kot pri moških in izgorelost je velik problem žensk. Ženska tisti trenutek, ko se poroči ali pa ko se zaveže v eno vezo, v nek odnos, kar pozab sama na sebe. Kar zgubi se v tem odnosu in zgubi se v družini. Družina je tista, ki je ponavadi na vrhu njihove liste, v drugi točki je to služba, službi sledi neskončna vrsta opravil, časa zase jim pa vedno zmanjka. Ženskam se mogoče, ne njej, mogoče tudi meni, sem tudi to opazila, da se ženske ne sam zgubimo v tem procesu ali pa v začetku tega, ampak se nam zdi to še super, nam se zdi to fajn, mi v tem uživamo, da se tako razdajamo vsem drugim, ker to je načmo s to vzgojo, da sem dobra, da sem pridna, da sem dobra mama, da sem dobra žena, da sem dober človek, če se razdajam in če drugim dajem več. Veliko od nas je bilo naučenih, da je treba se posvetiti najprej otrokom, da je treba za njih narediti čisto vse. Seveda jim je treba skuhati, jih oprati, jim pomagati, se z njim pogovarjati. Pol pride na vrsto še mož, z njim moraš se tudi ukvarjati, se z njim pogovarjati, vzpostavljati nek normalen družinski odnos. Pol treba iti v trgovino, pol je treba, ne vem, vse sorte doma gospodinska opravila narediti. In enostavno ženske nimajo časa zase. To jih ne sam izčrpa, ampak jih dela zelo, zelo nezadovoljne. Poleg tega jih ima veliko slabo vest, če si kdaj vzamejo čas zase, ker niso tega na tak način naučene. Normalno, da z leti ali pa z meseci pride do slabe volje, zmanjka jim potrpežljivosti, postanejo zelo jezne in nezadovoljne. Veliko krat pa opažam, da rečejo, da sploh ne vejo, kaj bi rade, sam da jim nekaj manjka, pa ne vejo, kaj. Pol včasih iščejo neko tolažbo ali pa eno pomiritev v krogu svojih prijateljc ali pa v eni stvari taki, ki jim vzame ne preveč časa, mogoče, kateri grejo tudi kdaj ven teč, se ukvarjajo s kakšnim športom. Ampak tiste, ki imajo službe, majhne otroke, so pa pogosto zelo izgorele. Tako da ja, treba si začeti vzeti čas, ne s tistim trenutkom, ko se poročiš ali pa zavežeš v odnos, ampak ko si še deklica in da veš, kdo si in da veš, kaj bi rada in kaj je tebi pomembno in da v teku dneva ne pozabiš nikoli na sebe, na tist, kar je tebi pomembno. Ivan, a boš kavo? Mama, pa ne kavo, Radio Kranj mi prežgi.